Zdaj pa sem pripravila en poseben izziv za te, Tjaša. V bistvu imam tule, bom rekla, samo besede so na lističih napisane. Zdaj, da te ne motim, da ne boš ti, si bom dovolila, da kar jaz izvlečem listek na plano. Povem ti besedo in ti skušaš, če ti bo le uspelo, na to besedo najti pesem in jo na hitro odigrati. Bo poskusi, če bo šlo, nisi pa zdaj to na maturitetnem izpitu, tako da tudi, če ne bo šlo, bo vse ok. Prvi listek, na katerem piše Slovenija. Bo šlo? Bo, bo. No, pa daj. Odlično. Ko smo ravno pri Sloveniji, še eno vprašanje imam na svetovnem prvenstvu kot zmagovalka. Koliko je bilo še ostalih sotekmovalcev? Koliko si jih pustila za sabo? Imaš kakšen podatek? Je podatek? Ja, seveda. Na svetovnem prvenstvu je bilo 16 Slovencev, kar smo zelo ponosni kot Zveza diatonične harmonike, da smo dejansko uspeli tako število tekmovalcev spraviti, ker pogoj, da se uvrstiš na svetovno prvenstvo, je že to, da dosežeš vsaj srebrno ali zlato priznanje na državnem prvenstvu. Hude norme, po domače rečenje. Ja. In tako da sedaj smo si pa zadali cilj, da na naslednje svetovno prvenstvo čez 2 leti, ki bo v Avstriji, peljemo enkrat več tekmovalcev. Avtobus fantastičnih slovenskih. Ja, odlično. Mislim, glede na to, če jim bo Tjaša vzornica in idol, mislim, da tole pa pod budnim in strogim očesom najca, ne. Imava še en listek, Dolina. No, tam pa zagrala v Dolini tihi. Aha, no, pa dajva. To vsi to znamo. Kako si se hitro spomenila, bravo, pa matura pri meni je že skoraj narejena. Ja. Kaj živčkov, ker je zraven mentor, učitelj? Ja, definitivno. Pa slo, ker tako blizu sebi. Premala varnostna razdalja, lahko roka, kam izleti. Je nevarno, da ne bo kaj, ampak se mi zdi, da pisem lej. Za moje pojme, kot rečeno, matura 10. Čebelice imava zdaj. O, to pa ni težko. Ne, a ne, tale pa mislim, da bo kar šlo. Pesem, ki ti doma, kadar imate kakšno praznovanje, rečejo, daj zdaj zašpilej tole, je kakšna taka? Ja, velike takih, pa še posebej, ker sestrca tudi poje, ne, in polaka skupi kako tako. Ponovat čebelarja, ne vem, take. Že kot prav bend. Ja, v Dolini tihi, take, ko so ponovat. Fino. A je kakšna pesem, ki pa pol zaviješ z očmi in rečeš, a moram. Ja. Nej ti jo malo tudi pogledal. A bi nec odgovoril, katera je tista srž problema na vajnih urah? Verjetno je to pri vsakem posamezniku drugačna, ampak zdaj, da bi jaz za sebe mogoče vedel, niti ne. Pač zaigraš tist, kar kdo hoče. Na koncu smo zato tam, da razveseljujemo ljudi. Že lep, bomo rekli, politično korekten odgovor s to podala. In imava še Golico. Kako predvidljivo, ne? Ja.
zadaj v režiji, veš, to imajo že žurko, tako da hvala, zdaj si poskrbela, da bo petek vzeti, tako kot je treba. Zadnji lista, ki imam, tega sem prav posebej izhranila, ker na njem piše latino. Ne vem, kaj boš zdaj z latinom naredila, daj nam povej, prosim, zgodbo, latino. Ja, kaj boš naredila s tem lističem, s to besedo? Na mojem repertoarju, ko sem bila na svetovnem prvenstvu, sem igrala tudi dve skladbi z različnim stilom. Uh-huh. In med njimi je tudi komad Kloa Funkel, nek avstrijski. V glavnem ni glih polka valček, tako da je najbolj, da se kar prisluhnemo. Odlično, samo še da pojasnim, nec mi je prej prišel, mi je rekel, dej še latino napiš. Neka, ok, pa probajmo, pa vidimo, kaj se bo zgodil. Odlično, Tjaša, potem pa odr je tvoj, izvoli. Iskrene čestitke.